smo skoraj pri koncu. Zaključno delo oblogo tal, sten in kamina bo opravil pečar, polagalec keramičnih oblog. Polagalec keramičnih oblog pomaga ustvariti v prostoru prijetno atmosfero s ploščicami, ki ustrezajo namenu in okolju ter poskrbijo za večjo trpežnost in odpornost, prostorom pa dajo tudi estetsko vrednost. Naravni, umetni kamen ter keramične ploščice lepi naravne in trde podlage, stene in tla. Pri tem nanaša vezivo na podlago in ploščice, ki jih sproti pritrjuje. Zelo pazljiv mora biti na linijo polaganja in na vzorec. Izdela pa tudi različne peči, kamine in zidane štedilnike. Kaj je zdaj to? A tu že zaključuješ? Jo, pa to lej, to je tukaj 0,5 mm, to ni 6, 7, to ne je nič na razen skrbljeno, ker nimate onih kriškov. Jo, pa kaj to, jo. Dej, umakni se, dej, bom jaz, pejš. Jo, nič uredno.